življenje veliko, visoko, večno. Kličem ti dober dan in ti ponujam roko za srečno skupno vendranje v to vekam. Skozi solzenja, svetenja, zorenja, na severni in na jižni tečaj. Dolino šolši na goro sajenja in zmeraj znova k sebi nazaj. Dobar dan, tisoč možnosti in dožnosti, dober dan, posvečena urost. Dobar dan, mila ptica, mladost in tvoja pesem, dan in svetost. Dobar dan, življenje, sirno in milo, kot na praznik prihaja tvoj hram. In ti šepetam, ne uho besedilo, zaljubljeni, rada te imam. Dobar dan. Življenje veliko, visoko, večno, kličem ti dobar dan. In ti ponujam roko za srečno skupno vendranje v to vekam. Skozi solzenja, svetenja, zorenja, na severni in na južni tečaj. Dolino šolši na goro sajenja in zvera znova k sebi nazaj. Dobar dan, tisoč možnosti in dolžnosti, dobar dan, posvečena urost. Dobar dan, bila ptica, mladost in tvoja pesem, daj svetost. Dobar dan, življenje, dobar dan. U življenje, dobar dan, dobar dan. Hvala lepa. Dobar dan in lepo pozdravljeni na nocojšnjem poletnem literarnem večeru tukaj v Spominskem parku na Prevaljah. Ana Pisar in Blaž Lečnik, literata, študenta in ustvarjalca na vseh, na najrazličnejših področjih, mi bosta nocoj skozi val besed pomagala orisati življenje. Oda vsemu živemu pa naj velja skozi Ditkine skladbe, skozi razstavo fotografij Karin Rošker med vami. Naj povem, da bo razstava fotografij kasneje predstavljena v Grošljevo galerijo v Družbeni dom. No in pa v, da vsemu živemo naj velja skozi ulično umetnost Kuda Krsnik, tam zadaj. Ne rečem samo, naj bo sproščeno in naj bo v znamenju življenja. Sedaj pa predajam besedo Ani. En lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz pred branjem poezije nikoli nisem posebej zgovorna, kar bo najbolj presenetilo moje kolege, ki sem sicer navajeni kot zelo komunikativne osebe. Ampak se mi zdi, da poezija sama zase svojo vsebino je dost močna, neko tako komunikacijsko orodje in pač naj govori sama zase. Hribovsko jutro, ki me rodiš med zelene bregove povsem drugega utripa. Zelena je več kot le zelena, ko postopanje čistijo um in odkrušijo balast, s katerim nisem več zrak za medotavo, pršet za pregorelo zemljo. Z velikimi koraki majhnih bolečin kot zblaznela brišem zemljo z rok, ko praska po žuljih in dolbe rane na zgrbljenih rokah tistih, ki so me položili v to jutro. Toda vseeno jo ljubim, ko stopam po golem asfaltu in iščem mehko travo, makadam z drobnimi kamni. Ne, nisem in nikoli ne bom ujeta med nebotičnike. Ne le skozi debla, skozi vonj po senu in gozdnih jagodah, ne le skozi tišino. Skozi tebe diham zemlja, če tudi me včasih dušiš. Naj je namirjena korenin in požrtih besed se bo dokončala, ko mi boš s kribovskim večerom povrnila vzeto. Niti obok neba ni premogel najmanjše nežnosti, ko se je življenje začelo oblačiti v klavnico, tiho, hladno. Edini utrip je bila gomazeča kri in njene nepremične oči, zaprepadene, večno odprte.
kot bi nož razpolujil na levi in desno prekat že tako užuljeno srce. A ni ga več, a ni ga več. Ne, nikjer. Niti na pragu hiše, niti na robu polja, niti med visokimi iglavci, niti v ajni postelji. Nič o preminulosti in o zemstvu nebesih. Samo trda, gola resnica. In ona, ženska, mati, ki premore toliko ljubezni, da me boli, ko si želim samo, da bi tudi ljubezen premogla njo. Ko se te dotikam, hitro utripajoče mesto, me von tvojih mimobežnih teles, zazrtih oči in nedokončanih izrazov namenja za burlesko v najini ljubezni. Kako sva se sramežljivo spoznala z drobcem strahospoštovanja? Se srečevala med hiteni in prisiljenim čakanjem, ko sem te zavračanjem plaho poslušala živeti. Nato si v svojo zgodbo povabil dobre ljudi, mi narisal nove, ljube zemljevide in zdaj zmorem misliti skozi zrak, tudi brez šelestenja makadama pod nogami. Anksiozna ti hodim objem, oblečena le v nekaj besed, ki so tako že ranjene. Moja gestikulacija je vse manj gibka, telo pa se ogiba složnosti z dihom. Ne znam se ustaviti z zajedljivimi miselnimi procesi in si pustiti nekaj prostora. Za nova vzhajanja, brezslišen čas in vse tisto, kar dobro dene. Takšna bom, vse dokler bom jokala za pozabljen dotik, s katerim bi vzredila pesem. Ne predstavljam si, da si bi povedala že vse. In bi ostalo nič, niti črka med zobmi, niti ukrušen medmet ali predih med mislimi. Bila bi votla, v skeletih uropanega telesa, brez mesa, brez krvi, se niti vejica ne bi mogla zatakniti. Na konici prstov ne bi počivala pika, ker bi ostalo preprosto nič, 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 nič. Tako izpraznjena bi zrla v tla, vse dokler ne bi sila bolečine posušila v česni vdolbini in skoz me bi hodile knjige, ker jih nič ne bi požrlo. Grozen svet, ti povem, in ljubim, dokler je v meni še toliko besed. Okorno urinjaš distanco, da bi si še naprej kraljeval. Goljufaš kazalce v najbolj ranljivih urah in se pozabljaš osamljenega. Na silo ubijaš neokročeno žival, ki ti vedno znova pobegne, ker ji ne znaš šepetati. Na križpotih prezreš dotike, ki sva jih kalupila med mene in tebe. In si misliš, da si neranljiva gora, a vendar hkrati zavedno in namenoma vsake toliko stopiš drugam, ker se bojiš, da pravzaprav želiš tisto, kar nočeš želeti. Skrbi me, da boš zamudil nežnost moje kože, njeno lahno teksturo nedolžnega beljaka, in vanjo vito prostodušno srčnih mišic, strajnost oči in počasnost premikov, ki se pustijo ujeti iskrenemu namenu. Če me boš na to iskal v letih, ko bo hrast še bolj mogočen, moje gube pa se ne bodo več kosale z igrivostjo vetra, me ne boš mogel zgrešiti. Ker bodo usta in oči še vedno polna nepogašenega ritma, ne bom ga uspela udomačiti, silno divjo žival, ki je z ostrimi zobmi požrešnega gobca mojo silhueto v dan poslala kot drobovje, razmetano na nivi rdeče trave. Ne sestavljaj me, ta otroška igra je umrla v času najinih magnolij. Ko se pogovarjava, kako je v krogotoku naših duš najlepše novo bitje v trebuhu, vidim tvoje nervozno dihanje, ker slutiš, da boš nekoč tudi ti zasajal otroka za naju. Ne da bi naju skrbelo, le kot bi se prvič ljubila, si dolgo zreva oči, pomenljivo, z mnogimi medvrstiči, pomirjena in hkrati iz sebe, ker sva se našla, prav zares našla. Ne moreva biti prepričana, da bova skupaj gledala, kako danes mlada breza odrašča v skorjasto starko. Vem pa, da bom tudi čez 30 let prepoznala tvoje rjave oči. Umiriš me kot polje, po katerem se razliva sonce in piš lastovičjega plapolanja,
ob mojih nogah pa se ospenja nižna bukov, ki bo najbrž preživela tudi najine otroke. Tako prekleto vžgana sva v to zemljo, da seješ in orješ, tudi če se gruda še ni uhladila. Kdo bo s potrpežljivostjo starih staršev čakal na žetov, na težke klase, ki se upajo rogati mogočnosti zelenega? Tubitnost je požrešna svinja, razčlovečite in poneumi, zato hlastava z nenasitnim gobcem. Še predno bi se rosa srečala s prvim zrnom in bi buke čutila utrip najine žetve. In ko se zopet gledava z nekim drugim subtilnim urodjem, postane trava vroče zelena in v njej telo magnolije. Hvala. No, jaz mislim, da med ustvarjanjem poezije in pa glasbe ni neke bistvene razlike, a ne? Vsi se moramo poglobiti, vsi moramo najti neko domišljijo oziroma izraziti neka svoja čustva in vsi smo neke vrste, lahko rečem, sanjači. In tudi naslednja skladba, ki sem jo jaz napisala, nosi naslov Dreamer. I'd like to feel the wind on my skin, the fire in my heart. I'd love to hear the sound of life, the rhythm of my mind. I wanna do the things might be wrong, feel the thrill in my body. I wanna do the things maybe crazy, do it with somebody. I don't wanna be dreamer anymore. I'd like to know myself, free my soul. Forget the past and let it go. Cause I don't wanna be a dreamer anymore. World of dreaming was my clue and my only way. I'm ready now to listen to what others say. I wanna see the sun in the sky and feel it in my hair. I wanna sing and smile always and everywhere. I don't wanna be a dreamer anymore. I'd like to know myself, free my soul. Forget the past and let it go. I don't wanna be a dreamer anymore. Cause I'm tired of being alone, doing everything on my own. I'd like to live my life in a world with open eyes. I don't wanna be a dreamer anymore. I'd like to know myself, free my soul. Oh, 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 oh. Forget the past and let it go. Oh, oh, oh. Cause I don't wanna be, I don't wanna be. Cause I don't wanna be a dreamer anymore. Hvala lepa. Ja,
se sicer nekako bolje znajdem v pravličnem svetu in ne toliko v svetu poezije, ampak pred časom me je gospa, ki je sicer danes ne vidim tukaj, pa upam, da se nam še pridruži, zelo navdušila nad poezijo našega koroškega rojaka, gospoda Mitje Šipka. Zato sem se odločila danes prebirati poezijo Mitje Šipka. Pa mi dovolite, da pričnem z meni najljubšo pesmijo. Tri želje. Ko sem bil še otrok, sem imel te tri želje. Prva. Da mi oče ne bi nikoli umrl, ker je bil tako dober. Druga. Da bi ostal večno otrok, ker je bilo tako lepo. Tretja. Da me učitelj ne bi nikoli natepel, ker je bilo tako hudo. Nobena od treh se mi ni izpolnila. Ko sem bil mlad, sem imel spet tri želje. Prva, da bi videl ves svet, ker je tako zanimiv. Druga, da bi postal slaven, bogat, ker to kaj pomeni. Tretja, da bi srečal ljubezen, ki ne bi nikoli minila. Nobena od teh se mi ni izpolnila. Ko sem odrasel moža, sem imel še tri želje. Prva, da bi ljudje v miru živeli, ker se drugače ne splača živeti. Druga, da bi si vsi na svetu bratsko pomagali, ker v slogi je moč. Tretja, da bi se med seboj spoštovali, kar je edina vrednota ostala. Nobena se ni izpolnila, vsaka je sanje postala. Sedaj, ko sem starec, imam še tri želje. Prva, da bi se želje iz otroštva vrnile, ker so tako nesebične. Druga, da bi pozabil na vse, kar je bilo grdo, in tega je mnogo. Tretja, da bi v miru dočakal svoj konec, ker sem utrujen poti. Vem, nobena od teh se ne bo izpolnila. Le tretja se bo razpolovila. Prebojenje. Ne vem, zakaj ne znam več lepe pesmi zapeti. Ne razumem, čemu je srce v samo žalost kovano. Čemu ni ljubezni v duši zoreti več dano? Kako da ne morem nikomor na svetu ne sebi verjeti? Nekoč tako mogočna vera v človeka en sam dvom je postala. In vsi upi v svetlo bodočnost so se razpršili. Kot veličasten lestenec, ki pade na tla, se razbili. Od večne ljubezni, ki svet premaguje, ni senca ostala. Morda sem živel prehitro, le zase, zato sem izgorel. Ali pa sem bil žrtev prevar in sem otročje naivno verjel, da je resnica le ena, pravica povsod, a ne bi smel. Danes pa vem. Od samih resnic in pravic in praznih besed je ves svet ponorel. Resnic je milijon, pravic pa še več. Vsakdo kroji jih po svoje. V imenu teh gesel, ni dolgo tega, so borci umirali. Gradili nov svet, tako so verjeli, in stari krivični podirali. Mrtvim pozabo in živim posmeh je rešen problem za oboje. Vem, da v jezi, sovraštvu in dvomih ni moči živeti. Morda se najde v pepelu, v grobovih, pozabi tak ključ, da srca odpira.
da v temo iskanja spet prižge luč. In ker še živim, sem obsojen na to, da moram v življenje verjeti. Sicer pa sploh ni težko, kar moraš početi. Utrinki. Ljubezen. Ko jo iščeš, si vzvišen nad vsem. Ko jo dobiš, postaneš lastnik. Ko jo uživaš, si oblastnik. Ko jo zapraviš, se zdiš mučenik. Življenje. Življenje je kakor mlin na veter. Močno krili in bahavo hrumi, dokler mu veter ob strani stoji. Ako se izneveri, omahnejo krila. Umiranje dolga stoletja. Ves blišč in vsa groza za voljo enega vetra. Življenje je kakor sonce na nebu. Žari in greje, žitje poraja in ga oplaja. Dokler ne pade noč, potem izgubi moč. Ko da nikoli sonca bilo ni, za voljo ene same noči. Življenje je kakor sreča. Ko te objame, je neizmerna. Čudežno moč ima za voljo ene dobre besede. Ko pa beseda umre in sreča izgine, sovraštvo napolni v srcu praznine. Za voljo ene zlagane besede. Življenje je kakor up. Ko so ga v zibko ti dale rojenice, ko si bil mlad. Je obup, ko se poslavljaš lepega dne, ne da bi vedel, čemu si živel, zakaj si se tolkel, si sploh ki uspel. Za voljo enega lepega dne. Hvala. No, naslednjo pesem pa je napisal tudi en zelo, zelo znan slovenski pesnik, žal že pokojni Tone Pavček, Nekaj v zraku. Nekaj v zraku, lepega, nežnega, mimobežnega. Nekaj v zraku. Nekaj v zraku, kot vonji cvetlic, kot lučke kresnic. Cvetličih v mraku. Čuti se, sluci, kot dih in rget, kot šum in šepet, sledi minuti. Čuti se, sluci, kot dih in rget, kot šum in šepet, sledi minuti. Nekaj v zraku, kar odseva v oči, kar odmeva v ljudi, na vsakem koraku. Čuti se, sluci, kot dih in drget, kot šum in šepet, sledi minuti. Čuti se, sluci, kot dih in drget, kot šum in šepet, slednji minuti.
to zapisan, skrivnost ni navdih ali ljubezen. Njen dih in vzdih, njen dih in vzdih, čuti se, čuti, kot tih energet, kot šum in šepet, slednji minuti. Pozdrav, to je moj prvi literarni nastop, kjer bom bral svoja dela, tako da me boste na nek način razdevičili in če ravno si želim, da bi moj nastop uspel, pričakujem, da bo šlo kaj grobo narobe. Kompleks. Daj, da pobožam ti tvojo grud, potegni me k sebi, da poplačan bo moj trud in me primi za moj super ud. Poljubi me, ker veš, da sem res hud in veš, da všeč si mi, ko se smejiš in uživam, ko poredno govoriš. Zakaj se malo ne sprostiš in mi malo do čarobnih delov ne pustiš? Naj spustim se malo niže od pasu, tam malo pod tvoj tatu. Daj se na kolena spusti, ter pokaži, da ne leješ z usti. In potem poskusiva na stolu in na mizi, ful na grobo, ful v izi. Zelo potiho, zelo na glas, hočem, da pride zelo počas. Malo tako, kot seksajo psi, malo pa sproti izmisli si. Ti samo pridi in k sebi potegni me, ti samo pridi in poljubi me. Ta druga je v angleščini, pa upam, da bo manj zapletel kot pri prvi, čeprav dvomim. Tonight you're fucked. So many times I've seen you seen me cry, but not tonight. Tonight I'll stand my ground. Tonight I'll fight. Too many times you've seen me crawl, but tonight it's you that will fall. Tonight you will hear me shout. Tonight you will fear me, there is no doubt. Tonight I am your agent of pain. Do not fight me, for it will be in vain. Tonight you should go on your knees and pray. Pray that you will see another light of day. You have awakened the beast in me, the caged beast that you set free. Too many times you have spat on me. Too many times you have forced me to take a knee. No more, as tonight I'm enforcing anarchy. Ljubil bom Korošico. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepši od Uršike ni nobene. Franče lahko bi gledal skozi moje oči, dvomim, da pisal o Urški bi. Nisem prehodil veliko sveta, a v mojih očeh najlepša je ona bila. Je znala obljubiti, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna. Mladenče ujemat, biti staršem prijetna. Modri in zvijač je bila vseh umetna. Možake je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil je kos. Če s kratkim besedam povedali bi, Uršika Zala, ti jebena psica si. Ali to bitje, ki hodi po ulicah skromne Koroške, to bitje, ki privlači vse prave moške. Ona ni le kup mesa in kosti, katere so paša za oči, z njo so tudi prijetni pogovori. Kar ni mogla ponuditi, ni obljubila, a kadar obljubila, obljubljeno storila. Mladenčev nikoli ni vodila za nos, vedno povedala, ne upaj, če ne razočaran boš. Franc, daj poglej dol iz neba, ko najbolj izvest je Danica svetla, najlepša iz deklic ni Urška bila.
da boš moja, da bom tvoj. Da boš vsako jutro moje božično darilo, ki ga sam pokrijem zvečer v postelju pod svilo. Da za najo celo leto bo 14. februar in ti boš vsak dan v njem moj dar. Da v tvojem objemu bom ubil bolečino, da s teboj se v deževnih dnevih imel bom fino. In dala mi boš občutek, da sem najbolj bogat, kadar rekla boš, ljubim te. In ko mi boš občutek, da sem najbolj bogat, kadar rekla boš, ljubim te. In ko odvrnil bom, imam te rad. Da boš moja zvezda Danica in kadar te poljubil bom, zažarela kot kresnica. In da bom v tvoji neenačbi edina konstanta, vedela, da ljubiš fanta, kateremu druga ni varianta. In da zjutraj bom prva misel, ko se zbudiš, ter zadnja misel po napornem dnevu, ko zaspiš. Da bom v tvoji temni noči edina luč, da vseh zaprtih vrat tvoj bom ključ. Da najtoplejši pulover, ki te bom ogrel, bom jaz, kadar te bom objel. In kadar mi boš gledala v oči, takrat boš slišala, kako tišina zakriči. Takrat boš videla, kako tema zažari. In drug drugega bova zapolnila, drug drugega bova bodrila, drug drugemu pomenila, bova vse, drug drugega, brž, ko najdem te. Eden in edini. Sem ti že kdaj povedal, da imam te rad, da sem ob tebi srečen in da se počutim bogat. In zakaj ti tega nikoli ne povem, ko z mano si, zakaj ob tem razmišljam, le kadar te z mano ni. Da znaš mi razbremeniti telo, da znaš razjasniti mi nebo. In vem, da kadar name jeziš se, vem, takrat poskušaš popraviti me. Oh, res hvala ti, ker ti zame vseeno ni, ter 3000-krat oprosti, ker delam ti skrbi. Ali sem kdaj z hrbta ti že breme vzel, žal mi je, ker sem te brez razloga prizadel. Ali sem ti kdaj že potisnil kamen s srca, tebi, ki si moja zvezda stalnica, tebi, ki me vodiš skozi vesolje zmot, tebi, ki me vrneš na pravo pot. Ti, ki si se zame vedno žrtvoval, ti, ki si zame vedno košček sebe dal, ti, ki si zame vedno se potegoval, ti, ki si se zame vedno bal. Ali tebi sem kdaj povedal, da imam te rad? Vem, da nisem, zato 1000-krat oprosti. Oprosti, brat. Noj smo pripravljeno še eno skladbo, tudi enega zelo znanega pesnika slovenskega. Mislim, da je to ena njegovih najbolj znanih poezij. Res taka lepa, jaz mislim, da bi vsaka ženska kdaj svojemu moškemu rada povedala, zapela, kakorkoli. To je pesem Ne bodi kot drugi. Prinesi mi rože, ki divje cvetijo, odpelji me v goro, kjer škrati živijo. Pokaži mi zvezdo z mojim imenom, zloži mi pesem z bizarnim refrenom. Povabi me včasi v kraje neznane, mi zjutraj pod okno pripelji cigane. Povej mi o sanjah, če tudi so grešne, zaupaj mi želje, če tudi so smešne. Napravi to zbiraj,
ne bodi kot drugi. Ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne odi po poti. Sreča ni nekaj, kar pride naproti. Poljubi me nežno, ko drugi hitijo. Povabi me v mesto, ko drugi že spijo. Usoda je živa in mrtvi junaki ne še hrepenijo, postaje in vlaki. Napravi to, zbiraj, ne bodi kot drugi. Ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne hodi po poti. Sreča ni nekaj, kar pride naproti. Se sreča ni nekaj, kar pride naproti. Hvala lepa.
Preostane mi le še to, da se v imenu organizatorjev Mladinske sekcije Kulturnega društva Prevalje in Kluba koroških študentov zahvalim za pomoč pri organizaciji kolektivu občine Prevalje in vsem vam, ki ste danes prišli. Hvala vsem mojim soustvarjalcem današnjega dogodka in vam želim lep preostanek večera ter lahko noč. Thank you.